Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini vdaj v plesu na slovenskih televizijah. Danes gostim dva para. Hip-hoperja, Katjušo Premk in Tadeja Premka. In pa osemkratna državna prvaka v latinsko-ameriških in standardnih plesih, Ivana Jarneca in Ano Ekart. Poglejte, kako današnji gostje o plesu razmišljajo. Ples je moje življenje. Ne predstavljam si več dneva brez plesa. Definitivno je nekaj najlepšega, da lahko vidiš telo, ki se giblje na glasbo. In to je definitivno stvar, ki jo počnem vsak dan. Ples je zame dejavnost, s katero se sprostim in izražim trenutno razpoloženje. Ples je zame način življenja in način, s katerim izražam svoje občutke. Uživam pa, ko to delam s pomočjo glasbe. Ples je zame način življenja. Plešem že odkar se spomnim in si ne predstavljam dan brez plesa. Po plesnem razmišljanju pa že kličem plesni živjo, Tadeju in Katjuši živjo. Živjo. Premkova, nista mož in žena, sta pa brat in sestra. Tako. Ja. Tadej, kdo je začel prvi plesati? Jaz. Ti. Ja. In zakaj je potem Katjuša sledila? Tekmovalno kariero se začela v Ljubljani, v Litiji, takrat to še ni bilo razvito. In nekako je vse skupaj do tega pripeljalo, da je v bistvu sestra se vozila tudi z mano na trening, sem pa tja prišla kaj pogledati in je nekako to najina plesna zadeva se začela skupaj, ko so bila v bistvu oba nekje 7-8 let stara. Katjuša, nisi želela izgubljati časa, ne, tam brata čakati brez zveze. Ja. Koliko let je med vama razlika? 3 leta. 3 leta. Se pravi, da si potem ti plesala v mlajših kategorijah in vedno nekako stopicljala za brata, ja, in ga potem med člani ujela. Ja, tako nekako. Ja. Jaz sem v bistvu njega, vedno sem hotela iti po njegovih stopinjah, pri vsaki zadevi, ne samo pri plesu, ker mi je bil posod on vzor. In kar je še v tej delati, sem mogla tudi jaz takoj za njim. No? Tako da v bistvu jaz sem bila zelo, zelo mlada, ko sem začela plesati in v bistvu sem mogla še 3 leta čakati, da sem lahko začela z tekmovanji, ker pri nas se lahko začne s tekmovanji pri 8 letih. Kaj pa plesni stil? Da je vedno bil hip-hop tisti magični, čarobni tvoj plesni stil ali si vendarle koketiral še s čim drugim? Ne, midva se v bistvu oba začela s showdansom. Takrat v tistih časih lahko si upam tudi trditi, da sva ena zadnjih generacij, ki imava nekako vse res plesno znanje in se lahko pohvalila, da sva plesavca, ker sva oba delala več plesnih zvrsti. Pod taktirko Nataša Lovše Popolnjak, s katero sodelujemo še zdaj, mogoče bomo o tem rekli kasneje kaj tudi, sva nekako spoznavala stile, kot so showdance, balet, step in kasneje so se pa nekako, je pa trend plesa šel v to smer, da se je vse skupaj v hip-hop usmeral, na kar so se tudi mi dva in v zadnjih nekaj letih se v bistvu ukvarjava s hip-hopom. Seveda mimo Nataše ne moremo, če govorimo o Litiji, je tukaj NLP, Nataša Lovše Popolnjak, oziroma vaš plesni klub, vaša plesna šola. V Litiji, oziroma v celotnem Zasavju, nikoli nismo imeli plesne šole. Kasneje se je potem razvila v Zagorju plesna šola Urška, ampak kar nikakor ni bilo ljudi, ki bi se v tisto smer peljali. Ne? Vsi smo šli v Ljubljano. A tam je bil bolj disco, ne? Ja, bolj disco, ja. Ni bilo hip-hop in to, kar sva mi dva specializirali ali želela. Ja. V bistvu, Nataša je bila že najina trenerka v plesni šoli Bolero. Pol pa so se njihove poti razšle, je ona na svojo stran šla in v bistvu, ker je ona iz Kresnic, to je 10 minut stran Litije, smo se pač odločili, da začnemo neko skupno pot z njo in sva kasneje tudi midva prišla trenirati v njen klub na LP. V bistvu na začetku je bilo to zelo mehno, ne? Smo imeli samo v bistvu bolj vrčevske otroke, bolj mlajšo generacijo. Ne? Pa, ko sva midva prišla, smo pa rekli, ok, gremo na neko večjo sceno, smo pa v Litiji prav potem odprli to plesno šolo in danes jih imamo koliko? Ja, prek 200 članov imamo že v našem društvu. Vsako leto gremo na več članov. Vemo, da je veliko
veliko treba vlagati v podmladek, zato se bolj koncentriramo na vrtce, na šole, na osnovno šolo, da potem lahko naredimo res enega dobrega plesalca pri njegovih 18 letih. Omenila sta, da ustanavljate sekcijo za hip-hop oziroma skupino za hip-hop. Vse skupaj v Litiji traja že 11 let, kar se tiče te plesne šole. Plesna šola NLP prav pod tem imenom pa deluje 5 let. In v vseh teh 11 letih smo iz tistih mlajših generacij, ki so 11 let začele plesati pri nas, so zdaj nekako že mladinci in člani postali. Smo te člane v bistvu pripeljali do tega, da nekako so res plesalci in da znajo, da imajo ta tekmovalno in ta pravo mišljenje. Na kar v bistvu smo v zadnjih dveh sezonah začeli res dosegati dobre rezultate. No, teli tri ekipci, to so vroči, a ne? Še vroči. Zelo vroči. Iz Zagreba, to je ta znamenita Dance Star. Med slovenskimi plesalci zelo postaja popularno plesno tekmovanje. Zakaj? Mogoče zato, kaj najbližje. Jaz imam pri mladincih zelo veliko bolj začetnih plesalcev in jih zelo želim, preden gremo na državno prvenstvo, naučiti, kako je nastopati na odru. In v bistvu za to tekmo sva se midva odločila izključno iz tega, ker je pred državnim prvenstvom in je mednarodna. Da so oni dobili neko izkušnjo, da so dobili, kako je stati na odru, kako je stati pred sodniki. In v bistvu najprej sva imela feeling, da greva tja probat, a na koncu smo bili toliko uspešni. Ne? Je to tudi vstopnica za konec maja, ne? Ja. Da se združite v Poreču, nekje še na hujšem levelu, da tako rečem, boste šli. Zdaj veliko enih stvari je še za predebatirati. V tistem času je tudi matura, tako da pri mojih članih je to zna biti kar velik problem. Vsako leto je matura. Tako, ja, to je tudi res, ja. Tako da ja, pač tako, kar ste že omenjali, nekako v bistvu Dance Star je res neka zadeva, ki v zadnjih letih je v zelo porastu. Že samo podatek, da je bilo na temu dogodku v Zagrebu prek 1700 plesalcev, ki je bil v bistvu nek kvalifikacijski dogodek, povej svoje. Kvaliteta je res malo, je v bistvu res na nivoju, no, vse skupaj res dobro zgleda in smo zelo ponosni, da smo bili povabljeni zdaj na finalni turnir in da se lahko pohvalimo iz teh kvalifikacijskih, iz tega kvalifikacijskega turnirja s temi rezultati, ki smo jih prinesli. In vse tri skupine v A kategorijo. Ja. Se pravi, bile so ambicije. Tista največja, ne? Ja. Najzahtevnejša kategorija. Ste še vedno člana tudi skupine Artifex? Naše poti se niso razšle. Mi se še srečujemo tedensko, vsak en drugemu pomaga. Jaz sem v bistvu bil na nekako vodja tega v teh vseh časih. Vse skupaj sem zelo ponosen, da smo dosegli vse, kar smo, ampak sem pa tja je treba narediti kakšne rošade. Katjuša, kaj bo potem fokus? Osvojiti koliko naslovov državnih prvakov, podnaslov? Naš cilj je, da so oni srečni in da osvojijo to, kar si mi zadamo na začetku. Ne bom govorila o rezultatih, ampak želimo se postaviti v obbok tistih najboljših. No? Se pa upam, da nam to uspe. Ok, to je bila zdaj spretna ženska izjava. Zdaj bodva malo bolj konkretna. Kaj so tiste skrivne želje? No? Ja, vsi nekako mislijo, da če pa nisi iz Ljubljane, da pa pač ne moreš kar doseči nekih dobrih rezultatov. Ne? Že midva s Katjušo so v svoji karieri dosegla, da to pač nekako dokazala, da to se definitivno da dosežiti. Zdaj, v letošnji sezoni, bom pač kar iskreno povedal, je nama želja, da prideva v finale. Boste morala lobirati kaj pri sodnikih? Moram ponosno povedati, da smo se glih prejšnji vikend udeležila tudi izobraževanja za sodnike. Ja. Tako da bova s časoma postala tudi midva pri nekako v bistvu sodnika. Mlajša generacija. Mlajša generacija. In boste takoj navijala za svoje? Ne. Te navada? Mislim tako, no, to je zelo tak, veliko se debatira o tem. Jaz vsem verjamem v strokovno sodnikov. Definitivno pač je pač ples takšen, da ne moraš jih objektivno soditi. Vsak vidi svoje. Sem pa tja pride kakšna takšna zadeva, v katerih se tudi mogoče trenerji dostkrat ne strinjamo. Ampak na koncu bo zmagal tiskaj najboljši in to je pač dejstvo. Kako vajne varovance obvarujeta, da ne jokajo, da recimo ni, če rezultat ni takšen, kot so ga pričakovali. Tega se veliko dogaja, ampak je z vsako tekmo boljše. Zato, ker midva vedno ustrajava, da če se eno vrstimo naslednji krok naprej, da oni ne grejo domov, ampak da ostanejo, da si pogledajo polfinale, finale, da vidijo, koliko se v bistvu razlikujejo od ostalih. In jaz mislim, da je od tega gledanja
zelo odvisna rast plesalca. Ko vaju takole poslušam, se mi zdi, da brat in sestra zelo dobro tudi poslovno sodelujeta. Ja? Ja, definitivno. Pač se pogovarjamo, oba rastava s tem plesom že od majhnega. Jaz sem se v zadnjih letih malo bolj poslovno izobrazil oziroma tudi se še izobražujem. Študiraš, ne? Tudi študiram v tej smeri. Definitivno izkušnje so na moji strani, tako da karkoli se tega tiče, se pogovarjava, se v bistvu usklajujemo. Predvidevala sem, da je predmet vajnega poželenja nekako, da so teli tri ekipci, pa sem se zmotila, ne? Tedaj, zakaj ura? Vsi plesavci vejo, da je pač nekak dancer's life v bistvu čakanje. Jaz sem zelo rad točen in ponavadi na vseh zadevah, tudi če si točen, velikrat ali imaš to nastop, ali je televizija, ali je tekma, velikrat tudi čakaš. In je nekak ta točnost in čas mi neka zadeva, ki me po moje zaznamuje. Katjuža? Tole grlico sem dobila za 18. rojstni dan od babica in detka. V bistvu ne vem zakaj, ampak jaz imam tako občutek, da je vnotr nje ena energija in jo imam čist povsod sabo. In sicer na plesnih nastopih si jo moram vedno skriti noter, da me ne ovira pri plesu, ampak vedno srečam, ajde, imaš to in grem na odr. Pri našo srečo. Ja. Hvala, ker ste bile gosti oddaje Parada plesa in naj vam bo vsa finala na letošnjem Državcu vaša. Hvala. Hvala za povabila. Hvala. Hvala. To sta bila Tadej in Katjuša Prenk, potem pa prihajamo v svet standardnih in latinsko-ameriških plesov. Ivan Jarnec in Ana Eckart bosta spregovorila. Od hip-hopa pa k latinsko-ameriškim in standardnim plesom. Veliko veselje mi je, da pozdravim 8-kratna državna prvaka v standardnih in latinsko-ameriških plesih. Živjo, Ana Eckart, živjo, Ivan Jarnec. Zdravo. Oh, ta osemka, ne? Ker čudežna številka je postala zdaj le kar naenkrat. Ana, koliko časa sta partnerja z Ivanom? Plešemo že 4. leto, od septembra 2013. Ivan, kako pravzaprav, ja, razloži nam, kako si obul plesne čevlje, kdaj? Obul sem plesne čevlje leta 2007 in to je bilo zaradi moje mame. Kajti ona je želela, da se bi jaz naučil plesati in tako se začelo. Od začetka mi res ni bilo všeč, tudi so me hecali v šoli. Jasno. Ampak, ko so začeli biti prvi rezultati, prva tekmovanja, na katera sem jaz bil ponosen in vesel, mi je to začelo vedno biti bolj in bolj všeč. In tudi so šolcem, ne? Seveda. Ja, zdaj pa verjetno so zelo ponosni na vajne rezultate. So. Ivan, zate je verjetno bila prelomnica. Prihajaš iz Varaždina in si se kar odločil, da bo Slovenija postala tvoj dom. Je res. Ker? Nas je združil Miša Cigoj. Jaz sem iskal plesavko in ona tudi ni imela plesavca. On je pa, in oba sva trenirala z njim. In on je povedal, da bi lahko imela probo, kar sva tudi naredila. In sva se nekako ujela, videla, da imava velike možnosti v Sloveniji, kot tudi na zunanjih tekmah. In sva začela trenirati. Nekaj časa si se vozil, kaj ne, na treninge. Yes. Ana, ti prihajaš z Ptuja, trenirata v Mariboru, tam je neka vajna baza. In potem ta logistika, razloži nam to. Dejansko sva se v začetku oba vozila, kajti skupinski treningi v Mariboru so ponedeljek, sreda in petek. In takrat sem jaz bil v Mariboru, oče me peljal, Ana pa je prihajala vmes, ko sva sama trenirala v Varaždinu. Res moraš imitirati ta ples, da se toliko žrtvuješ, Ana. Ja, res je. Se spomniš tistega prvega trenutka, ko si ugotovila, da ti bo ples lezel pod kožo, da bo to tvoje poslanstvo? Ja, za mene je bil usoden ogled tekme Maribor Open. Ko sem bila stara 5 let, sem si šla pogledati to tekmo in od takrat naprej je to. Kaj te je fasciniralo? Te obleke, visoke pete, no, tako jim je bil ta stil všeč. Ivan, kdaj pa si se odločil, da se preseliš potem? Preselil sem se v začetku prvega letnika, torej leta september 2014. In od takrat živim v dijaškem domu Drava, obiskujem drugo gimnazijo Maribor in sem s šolo zelo zadovoljen.
dosti krat nam pomagajo pred kakšnim večjim tekmovanjem nam zjutraj dajo telovadnico, da lahko vadimo. Si ste kdaj pomišljala, da bi plesala pa za Hrvaško mogoče bila tudi ta opcija, Ana, kdaj v ideji? Pa nekako smo se že na začetku odločila za Slovenijo. Zaradi najboljših pogojev, pa tudi zaradi konkurence malo. Kaj imate tukaj več šans? Ali ne? Ivan, ti poznaš tudi hrvaško plesno sceno, kaj ne? Tu je, kot eni pravijo, da Slovenija ni pravična. Jaz pravim, da je proti Hrvaški trikrat bolj pravična. Na Hrvaškem res nikoli ne veš, kakšen bo razplet v finalu. Nikoli. Pa pravijo, da tudi pri nas pravzaprav ne vemo. Veliko je mnogo joka, mnogo veselja. Je res. Tudi vidva sta včasih pristala na drugem mestu, tretjem, takrat, ko recimo zamenjata kategorijo. Ja. Samo takrat sva bila vesela, da sva bila tretja. To je bil vrh. Več kot to ni šlo. To je bilo predlani, kaj ne da... To sta bila kolega Vova pa Bergant. Dan je pravzaprav posvečen plesu, ampak vem, da sta tudi zelo dobro in pridna v šoli. Ana, kako pa sfolgaš vse to skupaj? Jaz hodim na gimnazijo Ptuj in moram reči, da se zelo dobro usklajujem z razrednikom. Jaz si naredim plan ocenjevanja, torej, da bom pisala teste, da bom bila vprašana. In so zelo prijazni do mene in me spodbujajo pri plesu. Koliko je pomembna izobrazba za plesalca, Ivan? Se zavedaš, da je dobro imeti izobrazbo? Zavedam se, da je izobrazba zelo pomembna, kaj ti nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi na plesni poti in vedno neka rezerva mora obstajati zraven. Zdaj le sta zadnje leto starejša mladinca, kaj ne da? Žal. Žal? Zakaj žal? Navadila sva se. Da sta tam, ampak dve leti, a ne, potem pa pride tista kategorija, za katero jaz pravim, da takrat se pa pravzaprav pri vas začne zares, kaj ne da. Razmišljate o tem, ko boste šla med člane, Ana? Kaj bo takrat se dogajalo? Ja, se vedno moramo začeti razmišljati tudi o tem, ja. Ampak mislim, da se ne bo dosti spremenilo. Midva bomo naprej enako trenirala, tako da bomo nadaljevala. Še več. Nekako ne delata razlika, ne, med letinom in standardom, Ivan? Mogoče v začetku bilo malo razlike, ko je standard bil najina boljša stran. Boljša polovica, ampak sedaj je to na enakem nivoju. Se pravi, nekako pikirata kombinacijo, da bosta med člani, bo tista, ki bo prevladala, recimo? Pa tudi že zdaj, že letos je največji cilj na svetovnih in evropskih kombinacijah. So vsa tekmovanja enako pomembna, zavajo se na vsa tekmovanja enako pripravljate, je enaka nervoza, preden odideta na tisti parket? Ene tekme so, katere je večja nervoza, seveda, naprimer svetovna, evropska, tudi državna, lahko povem. Na mednarodnih sem pa dosti bolj sproščen kot pa na svetovnih evropskih. In se mi zdi, da je tudi drugačen ples takrat. Kaj misliš je tisto, da loči prvega od zadnjega? Mislim, da neka tista posebna prezentacija pa ves med partnerjema tisto nekaj več, ne samo sama tehnika ali pa gibanje. Kako vi dva gradite to ves? Meni se zdi, da tudi ne moreš biti dober plesalec, če tudi zunaj plesišča in zunaj treninga nista v redu prijatelja. In meni se zdi, da mi dva imamo to zelo dobro, kajti kot brat in sestra sva in to nam ful pomaga. Ana, nikoli nista bila para, ne? Zasebno, ne? Ivan, ti imaš dekle, a ne? Te čaka na Hrvaškem. Je res, imam. Ja, res je. Kako pa je ta ljubezen na daljavo? Je malo težja, je res, ampak... Če je prava? Če je prava, bo počakala. Ana, tvoja ljubezen je na Ptuju? To. Bo Ivan odgovoril? Ne, še. Ni za javnost. Ni za javnost, ok. Ivan, kaj delate takrat, kadar ne plešata? Ti odideš domov ali... Tudi vadimo, ko pa grem domov, ker Ana pride v Varaždine. Pa dobro, koliko potem, da rečem, 7 dni na teden, koliko potem vadite? 6, 7, ja, odvisno, 6. Imate sploh kakšno uro frej, da... Ja, to imava. Ponavadi, ko pridem nazaj na Hrvaško, prosti čas spendam. Preživljam z družino
in prijatelji, ki me čakajo na Hrvaškem. Kako si se pa naučil tako dobro govoriti slovensko? Slovenščino mi je zelo pomagala Ana. Moji prijatelji, sošolci in seveda šola. Šola je pa, mislim, da za družino druga največja podpora v mojem Ana, življenju. Ana, kako si mu pomagala? Si ga popravljala v slovnici, v čem? Vem, da na začetku smo imela malo težave z komuniciranjem. In ker ti še... nisi nič razumela, ali kaj? To jaz smo še par besed mogla v angleščini si povedati, ampak s tem pa ja, sem ga malo popravljala, pa... Ja, zdaj dobro z naglasom štajerskim govori, a ne? Ne more, da ne bi, a ne? Kakšna pogovorna slovenščina, simpatična. Samo vsi govorijo na ta način in pol je meni težko naučiti se. Vidva sta poseben par tudi zato, ker ima ta eno tako čredo navijačev, a ne? In ta skupinica navijačev, v katerem seveda so glavni starši in prijatelji. To dvigne razino najenega plesanja na nov level, na novo raven. In ko res več ne moreš in čuješ, da ploskajo, da navijajo, da se derejo in potem res do konca greš, do konca. In ne, da bi nas samo spodbujali, na bližnjih tekmah so bili tudi v Rigi. So bili tudi na Madžarskem, pripravljajo se tudi za Barcelono. Za Barcelono. To je svetovno prvenstvo v latinsko-ameriških plesih. Ana, kaj bo bypass študija, če v plesu, da ne bom rekla, da ne boste uspela, vendarle, kaj boš študirala? To še nisem sigurna, razmišljam pa v smeri specialna pedagogika, nekaj takšnega. Kar ti bo pri plesu tudi pomagalo, ne? Ja. Želiš postati trenerka? Tudi potem voditeljica kasneje. Ja. Ivan, kaj ti? Kaj boš? Kakšen strojni tehnik? Ne. Ne bom strojni tehnik. Razmišljam o filozofski fakulteti ali fakulteti za business management, nekaj podobno. V Mariboru? Ali Ljubljani. A celo? Aha. Mogoče. Mogoče. Se pravi, bo potem se razpletlo Varaždin, Maribor, Ljubljana, da recimo postane Ljubljana nekakšen plesni dom. Kaj pa na filozofski fakulteti? Kaj te zanima? Trenutno na drugi gimnaziji imamo že priprave za maturo in smo morali vzeti predmete, katere bomo imeli na maturi. Jaz sem se odločil za sociologijo in zgodovino. Bolj sem bolj družaben. Predmet poželenja. Ana, tale slonček je tvoj. Ja, jaz sem si prinesla tega slončka. Podarila mi ga je boterca in ko sem šla na prvo svetovno prvenstvo in od takrat je vedno v mojem kočku in mi prinaša sreče. Ok. Ivan? Jaz imam svojo zapestnico. No, s tem pa zagotovo nisi na tekmi. Katera ponavadi, ko gremo na kakšno tekmovanje, katero eksotično državo kupim, obesek. So pa tudi obeski od družine, najboljših prijateljev, seveda tudi Ane, ki me pa vedno spominjajo na njih in ko sem žalosten, vedno pogledam zapestnico, me dvigne. Ok, ampak nekam kratka bo postala, glede na to, koliko potujeta na okrog, a ne? Kmalo. Bo treba še nabaviti eno. Ne, potem bomo nekaj drugo. Zamisle, ne? Ja. Tako, verjameta v kakšno, bom rekla, malo sreče, tik pred tekmo, kakšna je tista misel, preden zaslišite prvi takt, katerega koli plesa, Ana? Pogled med vama, energija, kaj? Ja, mislim, da ni neke take posebne stvari, kaj bi vedno bila, ampak ja, da se čuti ta dobra energija, da smo pripravljena. Ivan, ti kakšen pogled, oštar do nje? Ne. Vedno probam biti čim bolj sproščen, ker vem, da če se jaz slabo počutim, da bom bolj tudi to na njo prenašal. In vem samo, da prva stvar, katera zaplešamo, da mora biti v redu. Že na ogrevanju, ker če ni, potem je vse slabše. Ana, je tale Ivan en takšen džentelmen? Ja, to vam moram reči, da je. Ja. Si ponosna na to, da imaš takšnega soprestavca? Ja. Ivan, in obratno? Seveda. Uživam, ko sem v njenem društvu. Uživala sem, ker sta bila gosta oddaje Parada plesa. Hvala. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo. To sta bila osemkratna državna prvaka Ivan Jarnec in Ana Ekart v standardnih in latinsko-ameriških plesih. In to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni. Saj veste, dan s plesom je odličen dan. Lep plesni živijo do prihodnič.